Tomi, kakšen je vtis, vendar je poraz na koncu, ampak lahko rečemo z dvignjeno glavo? Sigurno, čestitam ekipi na fantastični predstavi. Tekma je bila, bom rekel, izenačena do te mere, kot mi lahko z njimi igramo. Oni so nas pokrivali po celem igrišču, mi njih, bom rekel, na sredini, ampak mislim, da smo res odigrali odlično tekmo in res škoda, bom rekel, da nismo odnesli še kakšne pike. Je bilo vendarle tudi kaj narobe, recimo sedaj, ko analizirate nazaj? Dobar, sigurno je prvi gol mi proti Španiji enostavno ne smemo dobiti in če želimo rezultatsko biti bolj uspešni. Ta je pa dala neke smernice ta tekma za tisto, ki jo boste odigrali doma čez mesec recimo? Ja, sigurno. Vemo, da smo odlična ekipa in sigurno bomo v Sloveniji nudili še boljši odpor.